in to kmalo potem, ko je v Velenju spet zagorelo. Imel je v torbi bencin pa take fore, tako da... Ne. Pa ste ga poznali? Ne, jaz ga nisem prej poznal. Vzeli smo mu prvo kolo, pa je on rekel, da bo policijo klical, pa se on začel neki tam bil je živčen, pa je rekel, ne klicat policijo, kupil sem kolo neki za 2 jurja, sem pa tja, pa sem nisem rekel, kaj ti bo pa torba, če si kupil kolo, pa kaj imaš v torbi, pa ni hotel pokazati torbe, pa sem pogledal, pa je bil neki trdega. Pa sem rekel, daj pokaži, kaj imaš v torbi, pa je rekel, ne, pa se je tam opiril, posle ga je pa on primil za eno roko, pa je za eno roko, pa sem pogledal v torbo, pa je imel bencin, po moje pa on rekel, ti si zihr požigalec, pa se je za Švico, ful. In potem ste poklicali policijo? Ja, pa smo poklicali policijo, pa smo ga pridržali do njihovega prihoda.